Današnje predavanje je bilo posvečeno sorodnikom borcev oporskega bataljona, ki so bili žrtve nacističnega nasilja. Ne gre za to, da ne bi razložili, kdo in kaj so bili borci oporskega bataljona, vendar sem izpostavil eno tematiko, ki morda do zdaj ni dovolj pozornosti izbudila, to je, da je za vsakim tem borcem bila družina, ki je iztrpela. In čeprav sem seveda tudi, kot rečeno, nekaj te osnovne dejstva o polskem bataljonu omenil, jih nisem slučajno omenil, torej ni šlo za natančno kronologijo, ni šlo točno za, ne vem, od začetka do konca, ampak sem izpostavil to, v kakšnih razmerah je pravzaprav polski bataljon deloval, kakšno skrajno nasilje, nacistično to je bilo, proti čemu so se ti ljudje upirali in seveda ne nazadnje, zakaj so se ti ljudje upirali. Namreč šlo je za to, da je nacistični sistem, kakršen je bil na Štajerskem, mislim, 42. leta, bil tako ekstremno nasilno, da se ni ostalo pri ničemer. Več primerov je bilo izpostavljeno od ukradenih otrok do nosečih žensk sicer recimo. Ne. In vse to nam govori, da je ravno ta komponenta, torej ljudi, ki so bili torej ne z oboroženim bojem, ampak zaradi torej samo svojega sorodstva, torej ljudmi, ki so se tako drugače upirali, potem preganjanje in tudi mnogi izmed njih končali v kraj, kot je Auschwitz, si absolutno zasluži spomin in pa opomin. Namreč to je, po mojem mnenju, simbolno sem rekel, ravno fotografija Elizabete Šarh v Auschwitzu je najbolj močen argument, da vemo, zakaj je torej Alfons Šarh in pa njegovi trije sinovi so se borili. Teda, današnje predavanje sicer je bilo seveda, za mene seveda tudi izjemno čas, že zaradi tega, ker je, seveda, so bili tukaj prisotni še nekateri živeči iz tega čobuja, gospod Jelko Šarh bi tukaj izpostava. Upazil pa sem, da je bilo seveda veliko ljudi za to stvar iskreno zainteresiranih, ne samo zato, ker so tudi zdaj mnogi neposredni potomci, recimo teh ljudi, ki so s tem vključeni, ampak ker se dejansko zavedajo tega. Samo želim si lahko še več takih knjižnic oziroma občin, kot je Ruška, ki bi za to bili seveda zainteresirani. Ne? Ni ravno seveda to, bi rekli, popularna tema kot moče kakaj druga, ne? Ampak se mi zdi, da je to tema, ki pač si zasluži pozornost, pa moče ne vedno samo v teh datumih, kot je recimo datum Auschwitz ali kaj podobnega. Profesor Hajdinjak je imel zdaj že drugič v treh letih predavanja. Prvo je bilo v Auschwitzu, drugo pa bilo v sorodnikah pohorskega bataljona kot žrtve nacizma. Teda se je dotaknil padlih. Pametno je to, da je Ruška četa, ki je se vključila v bataljon, bila kar številčna, teda je 8 žrtev so dali Rušani, ki so tudi klesana v naš centralni spomenik, ki obsega 124 žrtev. Vsekakor se je dotaknil družine Šarh, ker so 4 padli. Sem pa prijetno bil presenečen, ker sem ugotovil, da pa iz moje družine sta kar bila 2 v Auschwitzu, ki sta tam tudi ostala, eden v Ravensbrücku, 2 kot talce v mariborskih zaporih, in eden padel kot borc pohorskega bataljona. Zelo je bil presenečen, da je bilo kar predvsem mlajših ljudi. Je rekel, da to redko kdaj se dogaja. Trudimo se pač, da se prenaša tudi na mlajši rod zgodovina, ki se naj ne bi pozabila.